Čau, Jure tukaj, sem pevec in kitarist pri različnih zasedbah in igram kitaro že odkar pomnim. Na željo enega mojih Facebook prijateljev danes snimam tale filmček o začetnih akordih. To so akordi, ki jaz mislim, da so nujni za vas, da jih poznate, če ste kitarist začetnik. Pa dajmo kar, akcija. C-dur. Tale naš C je sestavljen iz C-ja, E-ja, G-ja, ponovno C in ponovno E. Prijeli ga boste pa tako, da boste položili prstanec na tretje polje druge strune, sredinec na drugo polje tretje strune in kazalec na prvo polje pete strune. Četrta in šesta struna ostaneta odprti, prve pa ne zaigrate. C-dur. Naslednji akord A-mol. A-mol je v tesni povezavi s C-durom, tako da te dva boste velikrat videli enega ob drugem. Tale naš A-mol je sestavljen iz A-ja, E-ja, ponovni A, C in ponovni E. A-mol. Prijeli ga boste pa takole, zelo pomembno. Sredinec na drugo polje tretje strune, prstanec na drugo polje četrte strune in kazalec na prvo polje pete strune. Zaradi tega, ker ko boste naslednjič igrali kakšne druge A-akorde, vam bo tale pozicija prstov zelo prav prišla. Saj to je moje mnenje, če se boste drugače naučili, boste imeli pa drugačne težave. No, jaz vam svetujem to. Gremo naprej na D-dur. D-dur, tale naš je sestavljen iz D-ja, A-ja, ponovno D in pa fis. Prijeli ga boste pa tako, da boste dali kazalec na drugo polje četrte strune, prstanec na tretje polje pete strune in sredinec na drugo polje šeste strune. D-dur. Ok, gremo naprej. G-dur. G-dur je... Zdaj, jaz ga dostikrat primem takole, kar dostikrat uporabim mezinček in prstanec na tretjem polju šeste in pete strune. Za voljo začetka bomo dali en bolj enostaven G-dur in sicer tak, da primemo samo s kazalcem na tretjem polju šeste strune. Sredinec damo na tretje polje prve strune in kazalec na drugo polje druge strune. Ostale strune ostanejo odprte. Tak začetniški G. Toni v tem našemu G-ju so pa G, H, D, G, ponovno H, ponovno G. Evo, že zdaj imate polovico albuma od AC/DC. No, gremo naprej na najbolj metalski akord na svetu in to je E-mol. Ponovno bi vas opozoril, tako kakor prej pri A-molu, se držite tega načina prijemanja in sicer s sredincem drugo polje druge strune in prstancem drugo polje tretje strune. To bo kasneje prav prišlo. Ampak kot sem rekel, če boste se po svoje naučili drugače, nič narobe, važno, da se dobro sliši. No in tale naš E je sestavljen iz E-ja, H, ponovno E, G, ponovno H, ponovno E. E-mol. Dobro, te se mi zdijo najbolj osnovni akordi. Dodal bi še dva, ki vam bojo malo v izziv. In sicer prvi bo F-dur. Odločil sem se tudi ta akord majčkeno poenostaviti, zaradi tega, da ne boste takoj obupali. F-dur običajno jaz osebno primem z barejem. Začetniku bi pa prej svetoval, da opusti tale bare, se pravi, da ne zaigra prve strune in postavi prste takole. Prstanec na drugo polje tretje strune, mazinec na tretje polje tretje strune, sredinec na drugo polje četrte strune in kazalec na prvo polje pete in šeste strune. F-dur. Ko se boste tega malo navadili, boste pa lahko probali pol s temle barejčkem gor na vrhu, ampak za začetek ne bo to dovolj. No,
Pa dajmo si vselej en izziv z barejem, pa pejmo na H-mol. Tukaj pa dajte se potruditi, pa pejte s kazalcem odigrati celoten bare. Se pravi, kazalec bo paril vse razen prve strune. Kazalec se zabije v prvo E-struno in tako da, če slučajno jo že pretegnete, da se ne sliši. No, in potem prime drugo polje druge strune in drugo polje šeste strune. Ostale prste bomo pa položili takole. Prstanec na četrto polje tretje strune, mazinec na četrto polje četrte strune in sredinec na tretje polje pete strune. H-mol. Toni v tem našem H-molu si sledijo. H, fis, H, D, fis. H-mol. No, tele akorde je sicer v redu in prav, super fajn, da jih znate, ampak jih je vedno treba v kontekst dati. No, in jaz sem se odločil, da vam pokažem, kako gre, recimo, Have you ever seen the rain, s kombinacijo teh akordov, tako da boste imeli takoj eno kost zaglodati, takoj iti igrati svoje najljubše komade. Pa si poglejmo. Pesemca se začne z A-molom. Gre v F, dur, C-dur in G-dur. Nato pa obtiči na C-duru. In to so celotna kitica, vse kitice, obe kitice. In potem proti refrenu boste ponovno lahko šli iz teh akordov, ki smo jih na začetku obdelali. F. I wanna get, have you C, E, A-mol, G, F-dur. Ja, bo šlo? Se pravi. I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain? Coming down on a sunny day. Evo, bo šlo, a ne? Komad, v katerem zdajle govorimo, ima majčkeno bolj zanimive akorde noter. Za začetek mislim, da je tole čisto dovolj. Vsako stvar ni najbolj pameten, da jo skinete v nulo. Dajte si stvari malo simplificirati na začetku in potem, ko bojo te stvari šle, dodajajte stvari. Mogoče samo kot zanimivost, komad jaz igram zelo drugače, noter je polno enih zanimivih akordov, pa ga bom malo bolj počasi igral, pa če imate voljo, ga pa še tega se probajte naučiti, to verzijo. I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain? Coming down on a Sunday. Evo, to bi bilo vse za danes. Hvala lepa, ker ste bili z mano. Če ima kdo še kakšno idejo, kakšen filmček naj posnamem, naj mi pove. Če kdo misli, da sem kaj zajebil, naj mi pove. Hvala lepa, pa dajte en like stisniti, pa se vidimo naslednjič.